In pol boš rekel, da ne boš dosel. Dnarja, če prav mate, dokterji, tri urje plus. Sestra ma pa pač urja, ampak to je še vse en pol velika razlika. Poglejte mojo mamo, pizda, 30 let se že fuka. Pr isti firmi se fuka in dobi manj kot Jurija. Ok, če sem natančen, bruto 600 evrov. In pol je medicinska sestra rekla, da nima dos Jurija. Jebem mi mate, nabijem mi kurac v čelo, yeah. In rečem, to je ponik va omelo, fuck yeah. Pol spijem pir, grem še na enega. Jebil sem si mate, že 0,7 leta. Ko sem tja prišel, je bila ona prizadeta. Zdaj je zginila hlenca, moja prva psihinjaknja. Hlenca, korošec, jagodič, javla se ti eso in pove. He's the real shit. Jebi se zdaj z mano, ko te bo snajperscope zagrabo. Interscope, založba, močna je to družba, distribucija. Pa jebeš pa še institucijo, yeah. V glavnem javni zavod Vojnik. Niste krivi vi niti moji starši, ampak kriv je sistem, ki ga je postavil šorti iz Murgi. In skup stavil vlado našo in bodo vzadi državo. Temu se reče strici iz zadja. Jebite si mater, do se vam klanja in na mikrofonu vas preganja. To je očitn jan, zato mi morate fucking oprostit. Če te bom nabil, kučan ko pičko uri. Mater ti jebem, celi murglam bas pojebem. Jebem ti si mate, ne bote fukal moje familije. Še što pa naj moje mojih možganov. Je škoda, ker mam rinmo v bolano, okej. Prva diagnoza je bila psihoza. Zdaj že imam kronično šizofrenijo. Raj si ustavi metek v devet, ko si nastavim na glavo in rečem adio. Ca si za spremembe Tupak, Makaveli sound. Se v moji duši kuha jeben kurac. Mater vam nabijem 3-2-3-2 punik varastura. Freestyle direct iz P-Crew Jams. Jebi si mater, ki si kao gentleman, oh. Jebu te bom še zelo. Jeezy s tabo da razčistim, ok. Kaos, gangster, rapper, to ono tretje. A imela sva sraje in šal si na policijo. Pepper javu in im to žaru. Kad si te jaz zlorabu, češ ja, oh. Češ ja, yeah. Kao proste zdarčije, Tu je polikva Jeezy, pr telegrafnici in si v pizdi. Tukaj je ESO, prite vsi. Jebem vam mater in vam dam zapir. Nočem se gregat z vami, ampak vi ste prijatelji ne pravi, ok. Respekt imam do vsega človeka, ki je človeški človek in razume so človeka. Jebem ti mater, pa matematika fina in cash in brzina in založbe in ne vem kva vse. Jebi si mater, RTV Slovenija, puši mi kurac. 3-2-3-2 terastura od leta 88. Od februarja ura je bila 9.03, ko sem prišel na svet in sem že začel fucking težit. Bil sem v plenička, ampak si